naprej v tesnobo. Povečana tesnoba se potem pač še potencira, pa pride do depresije, paničnih napadov, tako da to ni fajn. No, za tiste, ki ste pač se s tem soočali, veste, da ni fajn, ampak obstajajo tehnike, s katerimi si lahko pač tudi mi sami pomagamo. Tako da, ja, lahko nam pomagajo drugi, prav je, da si poiščemo pomoč, kadar smo v taki situaciji, ampak dejstvo je, da življenje je naše in samo mi smo tisti, ki v bistvu res lahko naredimo največ, a ne nekdo zunanji nam lahko da usmeritve, nas nekako usmeri na pravo pot, ampak pač tist, ki nam odpre vrata, nam jih samo odpre, so še. Zdaj se rabimo sami pač sprehoditi skozi ta vrata. Tako da zdaj le bom pa tole prezentacijo vključila. Pa bomo šli tlele naprej pol. Ok. Se pravi, ja, kot sem rekla, tu tesnoba, panični napadi, depresija, to niso nerešljive situacije. Tako je tudi, jaz sem si sama, pač sem se s temi zadevami že soočila, tako da nekako bom govorila malo iz svojih izkušenj, tudi pa malo iz izkušenj kot učiteljica meditacije, pa kot socialna delavka, ker sem stvari opazila pri svojih strankah. Predvsem pa pač ja izhajam pri vsem tem iz sebe. Ja, moje ime je Katja, prihajam iz Bohinja, kot sem rekla, sem socialna delavka drugače po izobrazbi, pa učiteljica meditacije, pa tudi delam Access Consciousness, Bars in MTVSS terapije. Tako, moja zgodba je taka, kot sem rekla, jaz sem se in s tesnobo in s paničnimi napadi, pa z depresijo tudi sama soočila, prvič po 18 letih, takrat potem sem odkrila meditacijo in osebno rast. Nisem šla nekak na antidepresive, ampak sem si pomagala sama, tako da, če sem si lahko jaz pomagala, verjamem, da si lahko čisto vsak, je pa seveda tako, lažje je vzeti kakšen tablet, a ne, vsi to vemo, pač težje je pa res iti vase, res poiskati te vzroke, zakaj se nam nekaj pač dogaja. Ja, pa v bistvu se potopiti v svoje globine in dejansko najdete vse moč za te rešitve, da pridemo ven iz tega. Tako izobraževala sem se malo v Sloveniji na področju meditacije, pa parapsihologije, pa medijstva v ateljeju potovanja duše. Potem sem pa lani v jeseni tudi izdala svojo prvo knjigo, pesniško zbirko Neomajna moč svetlobe. To jo najdete tudi na moji spletni strani, če bi si jo kdo želel mogoče kupiti. Spletna stran je infinitecreation.si. Ja, tako ta pesem, knjiga vsebuje v bistvu duhovno poezijo, duhovno pa meditativno poezijo, tako da jaz bi rekla, da so pesmi na nek način zdravilne, zdaj veliko enih različnih feedbackov sem dobila, nekateri so tudi dobivali mravljince, ki so brali te pesmi, tako da jaz verjamem, da skozi pesmi seva neka energija, tako da eno, če bi koga več zanimali, se lahko tem pogledate. Imam pa podjetje Infinite Creation, kjer se trenutno najbolj ukvarjam z Access Consciousness Bars terapijami, kmalo pa prihaja tudi online tečaj meditacije, tako da o tem pa še več kasneje. Pa o tem, kako jaz lahko mogoče pomagam, o tem tudi malo kasneje. Tako da, evo. Danes se bomo najprej bom malo predstavila o tesnobi, paničnih napadih pa depresiji, ker te stvari so lahko tudi malo skrite, a ne, mogoče kdo že to ima od vas ali pa vaših bližnjih, pa nekak ne veste li, a je to to, a ni to to, a ste mogoče sam zmatrani, a mogoče sam imate negativne misli, ampak ne dejansko, to so stvari, ki jih je mogoče malo težje odkriti kot neke fizične poškodbe, ker pač, če se udarimo v koleno, a ne, je pač očitno tam oteklina ali pa nam teče kri, če pa smo mi ranjeni noter v svoji duši, če imamo neke bolečine v sebi, se pa to nekako tudi ne vidi. Tako da včasih je tudi težko dobiti ljudi nekako, da bi nas razumeli ali da bi nam pomagali. Ampak ja, važno je, da mi vemo, kaj se z nami dogaja ali pa tudi z našimi bližnjimi. Zdaj, če ima kdo od vas otroke, a ne mogoče se tudi kateri otrok sooča s kakšnimi takimi zadevami, pa jih mi ne znamo opaziti, zaradi tega, ker nas noben ni nikoli podučil v teh stvarih, a ne? Tako da potem bomo malo povedali o tehnikah samozdravljanja,
nekaj v meditaciji, pa bom na voljo za vprašanja, potem bo pa vodena meditacija. Jaz bom probala ful pohteti s tem prvim delom, da bomo danes imeli malo daljšo meditacijo kot prvič. Zdaj, mogoče vas je dosti tukaj, ker ste bili tudi že prejšnji ponedeljek, tako da te tehnike samozdravljenja bojo malo mogoče podobne kot prejšnjič, ampak dejstvo je pa, da naslednji ponedeljek, no, bomo pa res govorili samo o meditaciji, samo temu se bomo potem naslednji teden posvetili. Tako, tesnoba, anksioznost, to je posledica stresa, definitivno, a ne, če smo mi dolg časa v nekem stresu, se nabere ta energija, v kateri potem smo. Tesnoba je občutek nekega neprijetnega razpoloženja, potem nekak nas je strah, ne vemo li, tako neprijetna čustva v glavnem. Potem, kadar dobimo nekak napad tesnobe ali anksioznosti, se nam pospeši bitje srca, potem začutimo tudi slabost v želodcu, potenje, tresenje, napetost mišic, hitro smo zmatrani, lahko imamo težave s prebavo, lahko nas tudi oboli želodec, potem težko dihamo, ta je zelo pogosta, ne, da kar ne moramo priti do zraka. Potem tudi so težave s spanjem, s koncentracijo, zdaj lahko se pa tudi začnemo izogibati krajem, ki vzbujajo v nas ta strah. To je pač ena oblika tesnobe oziroma anksioznosti, temu se reče socialna anksioznost. To sem jaz zelo dolgo doživljala, mogoče tudi še kar kdaj doživljam, ampak zdaj trenutno vem, kako se s tem soočata. Ne? To je pa naprimer tista tesnoba, ki nas nekak napade, ki smo v družbi, da nam je kar malo neprijetno, če je okoli nas preveč ljudi, ali pa mogoče v trgovinah. Ja, ampak jaz bi rekla, da to predvsem izvira iz tega, ker smo mogoče malo bolj občutljivi kot pa kdo drug, a ne, in bolj čutimo te energije, ki so okoli nas, zato pa pač nam je mogoče bolj prijetno ena na ena. Tako da dosti ljudi, ki so malo bolj introvertirani, trpijo za anksioznosti, v bistvu samo zaradi tega, ker so pač preveč občutljivi, no, ne preveč, samo pač bolj občutljivi kot drugi, preveč je napačna beseda. Potem tesnobo spremljajo neprestane skrbi. Ja, anksiozna motna je pa, no, ko se nam ta tesnoba stanja pač ponavljajo in pogosto se to razvije v depresijo ali pa je to nek stranski produkt depresije, ne, kar je pol še težje, da imamo in depresijo in tesnobo, ampak te stvari so vedno povezane. Je pa problem, ker tesnoba poslabša kakovost našega življenja, ker nas stalno skrbi, stalno razmišljamo, premlevamo za nazaj, za naprej, za naslednji dan, neprijetno v glavnem. Pole, zdaj sam majčkan. Jaz imam tukaj v sobi zraven sebe majčkega mladička, Charlie mu je ime in ga bom samo zdaj dala na posto, če bo, ker je zalajal, pač ne vem, če vi to slišite. Mogoče se bo še v meske izgodil, tako da se pač upravi čujem. Če ne ga bom pa tlele prsep imela. Hej, Charlie, hvala, nek boš pozdravil. tako. Ja, tesnoba ni neka redka zadeva, to je najpogostejša duševna motnja, ker 300 milijonov ljudi na svetu trpi za temu, tako da če imate slučajno tesnobo, ne mislite, da ste edini in da ste v samem primeru, to je res, res zelo pogosto, sploh pa med korono je pa to se res stanje povečalo tudi zaradi medijev, ker je tukajnega ustrahovanja, ker dejansko ljudi niso vedeli, kaj bo z njimi, kaj bo s službami, kaj bo s finančnimi situacijami. Ja, je pa tako, ne smemo dovolj, da nas ta tesnobnost ustav v uresničevanju naših življenjskih ciljev, pa temu, da bi mi normalno živeli. Se pravi, se rabimo s temu soočati, rabimo nekaj narediti, da stvar rešimo. Potem so panični napadi, to je pa potem povečana tesnoba, ki pa traja neko določeno obdobje. Potem to je prav značilnost paničnih napadov, no? Da nas zagrab in potem smo čisto. Mislim, to je lahko pol ure, lahko je to 10 minut, lahko je to 1 ura, ne, pač bije nam srce, ne moramo dihati, lahko se tudi jokamo zraven, znojenje, tresemo se, ja, težko dihamo, potem najhujši je pa tisti strah, ko ima posameznik občutek, da bo pač umrl. To se tudi se to zgodi pri paničnih napadih, pa zraven je še mrazenje, potrplost, davlinčenje, samo majčkan, zdaj pa tale Charlie laja, samo majčkan, zdaj pa tale Charlie laja. Ok, skole.
tole smo šli hitro čistno, malo si lahko še sami preberete. Res panični napadi so tako neprijetna zadeva. Tisti, ki ste se s tem že soočili, veste, koliko je to res neprijetno. No? Ampak najhujša stvar je pa lih to, da nas je strah naslednjega napada. To ima veliko ljudi, da doživijo paničen napad in potem je itak to občutenje toliko grozno, da jih je toliko zelo strah naslednjega napada, da dejansko ga ta strah sprožil. In to se mi zdi ta nek začaran cikl paničnih napadov, ker veliko ljudi ima res te ponavljajoče se panične napade. Tako da tukaj se mi zdi ključno ugotoviti nek vzrok, kaj paničen napad sproži, pa to, da se mi znamo pomiriti v sebi, da nas več ne skrbi, kaj bo, če se paničen napad ponovi, ker zelo verjetno se bo, ampak ni to konc sveta. Pač z določenimi tehnikami mi lahko vse potem pomagamo, da se te stvari omilijo, da najdemo vzroke, zakaj so nam stvari tako grozne, zakaj mogoče nekje v sebi trpimo, pa da potem te stvari začnemo rešiti. Zdaj, tako tesnoba, kot paničen napad, kot depresija, jaz ne bi rekla, da je to neki toliko zelo groznega, kot je grozno to občutiti, ampak je to samo pokazatelj, da nekaj v naših življenjih ne štima, da nekaj pač ni prav, da mogoče rabimo iti bolj vase, da se rabimo bolj s sabo povezati s temu, kaj si želimo, s temu, dokje spustimo ljudi, dokje sebe tišimo, recimo, da če smo utrujeni, da si pustimo počit, ker a ne, potem nastane hitro depresija, izgorelost in to res niso fajn stvari, ne? A ja, še tu sem pač pozabila, da vse te zadeve spremlja občutek sramu, pa nemoči. Tako da, če ima kdorkoli od vas depresijo ali pa panične napade, tesnobo, tega ne vas ne bo sram povedati tudi svojim bližnjim, zaradi tega, ker to ni nekaj, ker česar bi se mogli sramovati. To je dejansko tako, ko pač, če si zlomimo roko, pridemo z gipsom, pokažemo, ja, imamo zlomljeno roko, če imamo pa mi malo našo psiho zlomljeno in naša čustva, pa to isto ni noben tabu. A ne? Vse mogoče se v zadnjih letih res malo več končno govori o teh zadevah, da se ljudi osvešča, da tudi znajo pri svojih bližnjih pač pogruntati te znake depresije pa paničnih napadov. In ja, da to ni več neka tabu tema, da smo pa čudni ali pa zmešani. Potem imamo pa še depresijo. To je pa duševna motnja, no, ko prizadane človekovo razpoloženje, misli, čustva, vedenje, telo, pa vpliva na delovanje v krogu družine, pa izven tega kroga se pravi tudi v službi, ker ne moramo več normalno delovati, v bistvu do neke mere. Mi te stvari lahko skrivamo, potem pa jih ne moramo več. Je pa več vzrokov. Prvi vzrok so nekako te prirojene zadeve, da ima že nekdo od naših bližnjih depresijo, ali pa tudi neprijetne izkušnje v zgodnem otroštvu, se pravi, kakšne res hude travme, kot so zlorabe, izgube staršev in podobno. Tam mečkam, moj kuža laja, se bom moral brat odpeti. Jaz se upravičujem, upam, da razumete situacijo. Ja, no, tako pač je. Ok. Se pravi, depresija, prvi vzrok smo povedali. A ja, še to mogoče, da ne bom pol pozabila tega povedati. Običajno, a ne, tudi če je depresija v družini, gre za neke genetsko prenosljive travme, ker travme se prenašajo po našem DNK-ju, tako da te stvari se da pozdraviti, no? Ampak če imajo že naši starši ali pa drugi člani družine neke čustvene, to samo pokazatelj, da so v naši generacijski ancestralni liniji neke določene travme, zastane energije, ki jih je sam potrebno odkleniti. In ponavadno jaz si predstavljam, da tisti, ki ste tukaj, se teh stvari verjetno že tudi zavedate. In običajno se nam te stvari zgodijo, zato ker smo mi toliko močni, da to lahko pozdravimo. Da lahko pozdravimo te rane, te bolečine, ki mogoče sploh niso naše, ki smo jih mi mogoče podedovali ali pa ja, prejeli v zgodnem otroštvu. Ampak nobena stvar tle ni neozdravljiva. Pač, tudi če smo bili zelo prizadeti, če smo bili v fejst neprijetnih situacijah, vse to se da pozdraviti s tem, da mi delamo
na zdravljenju naše podzavesti, naših prepričanj, več o tem bom še čez nekaj časa povedala. Tako drugi vzrok depresije so pa tako rekoč sprožitelji. Recimo, če izgubimo pomembno osebo, če gremo na razen s partnerjem, potem kakšni zelo stresni, traumatični dogodki, nekaj v službi, naprimer, kakšni konflikti z ljudmi, ali pa zdravstvene težave, tudi da dobimo neko hudo diagnozo in se ne znamo s temi emocijami soočati in nas potem to pošle v ta krog stisk, depresije, žalosti in bolečine. Potem so pa še dejavniki, ki pa vzdržujejo depresijo, se pravi, če jo že imamo, nam ne pomagajo, da bi bili mi boljši. To so pa brezposelnost, osamljenost, pa pretirana tesnobnost. Tako da, kot bom zdaj malo povedala, je zelo pomemben, da mi, če se s tem soočamo, poskrbimo za to, da pomagamo sebi in da smo tudi obdani z ljudmi, ki nam pomagajo, a ne da dejansko nismo v osamljenosti, da si poiščemo pomoč, da povemo za našo stisko našim dragim prijateljem, družini, tudi če nas je strah, tudi če nas je sram, ampak dejansko to stvar je treba povedati, zato da nas to drugi ljudje pač razumejo, da razumejo naše potrebe, da razumejo to, da nismo ok. Jaz recimo sama, ker sem bila v depresiji, sem to povedala že sam zato, da ljudje vejo, zakaj to kljukam, pa pač, da samo da rečejo, aha, ok, slišmo te, vidimo te, itak pomagala sem si pol sama, škupu, kot sem si, a ne, pač tudi ne moramo pričakovati, da nam bojo ljudi znali pomagati, ker tesnova, panični napadi pa depresija so take stvari, v katerih se šele zdaj govori, tako da, a ne, tudi naši bližnji niso okrepljeni znani, da bi nam znali pomagati, tako da. Znaki depresije so pa miselni. To so tiste negativne misli, ki se začnejo v naši glavi. Mislim, da se s tem soočamo vsi, tudi če nimamo depresije. Neki občutki, da nismo vredni, da nas nihče ne mara, da nobena stvar nima smisla, potem tudi misli o samomoru, to je znak res hude depresije, ampak je zelo pogost. To sem tudi jaz doživela, no pač te samomorilne misli. Ampak to gre samo zato, da je naša energija tako nizka, da se te misli sprožajo. Tako da bomo zdaj v parih minutah tudi pogledali, kako mi lahko našo energijo dvignemo, da te negativne misli ne bojo več hodile po naši glavi. Potem znak je seveda tudi čustven, se pravi, da smo zelo žalostni, potrti, otopeli, da imamo tesnobo, krivdo, pa vedenski, se pravi, da smo vedno bolj sami, da se umikamo pred zunanjim svetom, da pač kar jokamo, poležavamo. Tudi ena taka zelo pogost znak je, da ljudje ne skrbijo več toliko dobro za svoj videz, ker v bistvu se jim ne da, ker nimajo smisla in hkrati nimajo energije, da bi za to poskrbeli, tako da to so zelo težke stvari, no, zelo težke. Tako ja, kot sem rekla, pač pomankanje energije, utrujenost, bolečine v mišicah, v križu, so pa tudi potem telesni znaki. Je pa tako, vsi te znaki se prepletajo, prekrivajo, so pa zelo zanimivo, drugačni pri moških pa pri ženskah. Zelo veliko ljudi ima depresijo, ampak jo zelo dobro skriva. Mogoče pod agresijo, napadalnostjo, jezo, ali pa zalivajo te stvari z alkoholom ali pa drugimi substancami. Potem tudi pretirano delo, šport je lahko neka zadeva, ki jo oseba najde, zato da lahko ubeži pred temi čustvi, ki se pač pojavljajo. Ok, tako. Zdaj bi vas vse prosila, ker smo lih nekje na sredini, da napišete v chat, da kliknete in napišete noter komentar, zaradi tega, ker pol po meditaciji boste verjetno preveč v enem takom prijetnem stanju, da bomo pač to pozabili, ker tudi jaz na take stvari pozabim, tako da dejte chat odprit, pa napišite svoj mail, da vas jaz dodam na svojo mailing listo, pač če si to želite, ker v kratkem pripravljam tudi brezplačan teden meditacije, na Facebooku ga bomo imeli, in boste brezplačno lahko več takih meditacij, kot je bomo danes imeli, tudi dobili. V bistvu to je moj način pomoči, no, meditacija, pač to je res moja velika ljubezen in jaz verjamem, da če sem si sama lahko s tem pomagala, da lahko pomagam še komu.
Tako da, ja, napišite mail, zato da boste dobili pač tudi povabilo pol na te stvari. Pa v kratkem bom tudi organizirala online tečaj meditacije. Ta bo sicer plačljiv, ampak bo pa res poven tehnik, da se vi lahko naučite sami meditirati. Ker to je, no, se to bomo naslednji teden več o tem govorili. Nekaj je poslušati vodeno meditacijo, tako kot jo boste danes, nekaj je pa meditirati, da vi sami meditirate, a ne? To je malo težje, ampak za začetek so vodene meditacije čisto ok. Pač lahko jih najdete na YouTube-u, so tudi v slovenščini, ampak kar jaz želim, je res to, da pomagam ljudem, da se sami naučijo meditirati, ker tako je meni rad ali marsikaj pozdraviti in verjamem, da lahko vsi to pač pozdraviti tudi do drugo, vse ta čustvena stanja, o kateri smo govorili. Ok, vidim, da pridno pišete, krasne ste. Tako, samo zdravljenje. Kot sem rekla, vsa ta stanja, to je samo pozorilo naše duše, našega telesa, da pač nekaj ne delamo prav, da moramo nekaj spremeniti. To ne pomeni, zdaj, da je z nami nekaj ful narobe, ampak samo, da nekaj pač ne štima, da enostavno moramo kakšno zadevo drugačiti. Prva stvar, ki res pomaga, pa ki jaz drugač nisem pristašica, ne vem kakšnega gibanja, da bi bila neka zagrižena športnica, meni je pomagalo gibanje, pa narava, to mi je pomagalo ven iz meditacije, da sem dnevno hodila na sprehode v naravo, ker konc koncev mi kot bitja smo povezani z naravo v našem bistvu in pomembno je, da smo dnevno pač obkruženi s svežim zrakom, z drevesi, s pticami, ker ta vibracija, ki je v naravi, dejansko zdravi samo od sebe. Tako da vsi tisti, ki ste tukaj, pa mogoče imate depresijo, pač bodite v naravi. Dajte si vsak dan vzeti čas, da greste v naravo, da ste tam, da se gibate, ker tudi, no, tudi če doma telovate, že ko se mi preznujimo, se med samo telovat, bo začnejo sprožati hormoni sreče, ki dejansko lahko dvignejo nas iz teh nizkih stanj. Potem zdrava prehrana. Tako jaz ne bom rekla, da ful zdrav jem ali pa da sem zagrižena veganka, ker tudi to nisem, ampak je pomembno, mogoče, če smo res v tistem hudem stanju depresije, da uredimo prehrano, da res mogoče za kakšen teden, dva se posvetimo samo prehranjevanju s sadjem pa zelenjavo, zato ker pač tudi ta hrana ima višjo vibracijo, pač višjo energijo, kot če mi vsakodnevno jemo meso, pač Ne da tle zdaj koga spodbujam, da bi bil vegetarijanc ali pa vegan, ampak to so dejansko. Meso nam, našemu bitju, nam naredi neko težo, med tem, ko sadje pa zelenava nam bosta pomagala, da mi pridemo ven iz teh stanj. Pol, kot sem rekla, povejte prijateljem pa družini, ker pomembno je, da imamo vse ljudi, da imamo okrog ljudi, ki vejo, kaj se z nami dogaja, da nam stojijo ob strani. Pač ne rabimo vsega sami, ne rabimo biti sami v teh nizkih stanjih, ampak je prav, da ljudem povemo, tudi če mogoče imamo samomorilne misli, da o tem govorimo, da nam ljudje pač izkažejo ljubezen, da nam izkažejo podporo in sam to, da nismo sami, no? Ker ni treba, da smo sami. S tem, če imate težave, pač čisto vsak jih ima in s tem ni nič narobe, vsi smo ljudje in med sabo si moramo pomagati. In če mogoče, kdo od vas, ki to gledate, zadržuje zase svojo bolečino, svoje stiske, dajte si poiskati nekoga, ki vas bo poslušal. Dobra stvar tukaj je tudi kakšna psihoterapija ali pa druga oblika terapije. Tist, kar pač začutite. A ne? Vsaka oseba začut nekoga, ki bi ji rad pomagal. Pač ljudi, ki pomagajo drugim preko alternativne medicine, je zelo velik. Ampak samo vi vse boste začutili, kdo je tisti, ki vam bo pa mogoče res pomagal. Tako, naslednja stvar je, da vse to, se pravi, in panični napadi, in tesnoba, in depresija, imajo nek vzrok. Tako da, ključno je priti do tega vzroka. Ker, kot sem rekla, antidepresivi, recimo, samo omilijo zadeve, jaz ne pravim, da s tem kaj narobe, tudi na kratek rok nam to lahko pomaga. Na dolgi rok se razvije v bistvu odvisnost od teh tablet, hkrati pa mi ne pridemo do vzroka, kaj je tisto, kar nas je pahnil, recimo, v depresijo. In zelo pogosto je to pač neka preteklost, ker tako mi kot bitja v
v sebi imamo pač tudi vse spomine, vse travme, vse iz naše preteklosti. Tako da, če smo mogoče v otroštvu doživeli, ne vem, kakšno hudo zadevo ali zlorabo ali pa sam kakšno travmo. Travma otrok zelo hitro dobija, ne? To je takole, ena, dve. Večinoma vsa ta stanja pridejo zaradi tega, ker imamo mi v sebi neko potlačeno žalost, potlačeno jezo, potlačeno nemoč, v glavnem neke potlačene negativne občutke, s katerimi se kot otroci nismo znali soočiti, ker se nismo mogli soočiti, ker smo takrat samo mogli preživeti. In potem, ko smo mi dosti stari, a ne, da imamo neko varnost, takrat ta čustva se nekako začnejo zavedati, da zdaj pa je čas, da pridejo ven, da se izrazijo. Ker vse, kar smo mi kadarkoli občutili, kakršne koli travme pa bolečine, to enkrat pride ven. Ali pride ven skozi depresijo, ali pa pride ven skozi kakšno hujšo bolezen. Tako da, ja, pač, a ne, treba se je ukvarjati s sabo, pa zdravljenjem sebe, svoje duše. Ena izmed glavnih stvari tukaj je tudi, da pač sprejmemo to stanje, kot sem rekla, da nas ni sram, da tega ne skrivamo, ker ni to nič sramotnega. In pač, da sprejmemo, da se nam pač to dogaja in si rečemo, ok, imam, ne vem, tesnobo, imam depresijo, v redu, to pač tako je. In da ne tešimo tega stran, pač, ampak da sprejmemo najprej, da ozavestimo in da se ne obsojamo, ker se nam je to zgodilo, a ne? Samo ljudje smo, to se dogaja res na vsakem koraku danes. In zato je še bolj pomembno, da vemo, da ni z nami nič narobe, če imamo kakšno tako zadevo. Tako. Zelo si pa lahko pomagamo z alternativno medicino, kot sem rekla, pa bomo sam preleteli tele stvari zdaj naprej. Ne vem, koliko vas je z mano, takih, ki ste bili zraven tudi prejšnji teden, ker tele slajdi naprej so zelo podobni. Mogoče bom malo na drugačen način razložila. Drugače pa potem, ja, naslednji ponedeljek ob isti uri bomo imeli pa res samo meditaciji posvečen webinar, tako da bo zelo zanimivo. Ok, ena taka tehnika, ki nam lahko pomaga, je definitivno hvaležnost, zaradi tega, ker je to nekaj tako enostavnega, nekaj takega, kar imamo mi vsi že v sebi, da se pač zahvalimo, ampak na to pozabimo. Tako da praksa hvaležnosti nam res dvigne vibracijo in nas pripravi do tega, da se usmerimo na dobre stvari v življenju. Tako da tudi, če imamo depresijo, se pač moramo prisiliti, da začnemo kar razmišljati o tem, zakaj smo hvaležni. Dejansko se je treba v začetku prakse hvaležnosti kar prisiliti. Tako da najboljše je to delati mogoče zjutraj ali pa tekom dneva ali pa kaj greste na sprehod. In samo hvala, hvaležna sem za vodo, hvaležna sem za naravo in kar nadaljujete, tudi če ne čutite hvaležnosti. Samo govorite in potem kmalu se bo pač vaša vibracija dvignila, da boste res lahko začeli že čutiti to hvaležnost. Tako da, tudi ko se mi osredotočimo na dobre stvari v našem življenju, se naše misli nekako dvignejo iz tistih negativnih sfer, a ne da bi kar začeli razmišljati o vsem slabem, ker naše misli so pač, to je samo neka energija in to nismo mi. Zato je pomembno, da se oddaljimo od lastnih misli. In na misli začnemo gledati kot na nekaj zunanjega, a ne? Pač, da smo mi ločeni od naših misli, da ni, to, kar razmišljate, ni nujno res. Ker naš um res plete zgodbice, no? Tako da ga je treba včasih malo ignorirati. To sem že prejšnji čut rekla, pomemben je stik s sabo pa poslušanje sebe. Tako da v bistvu tudi med depresijo, med anksioznostjo je pomembno, da smo v stiku s sabo, da slišimo sebe, da slišimo nekako, kaj rabimo, da pridemo, čeprav je težko, če smo bili naučeni celo življenje, naša čustva pa intuicija, da bomo to kar naenkrat slišali, a ne? Tako da zato jaz vse ljudi spodbujam k meditaciji, ker meditacija nas pa pač odpre nekim globim nivojem sebe, odpre nas, da pridemo v ta naš notranji svet in tudi potem pridemo lažje v stik s sabo pa s tem, kaj resnično rabimo, ali pa da pogruntamo, kaj resnično nam povzroča to tesnobo, to paniko, a ne? Tako zelo